Gospe in gospodje, torej, kot veste, je slovensko učiteljstvo zelo dobro organizirano. Mimo grede, naj povem, da je bila letos leta 1905 prva tiskarna, ki ima rotostroj v lasti učiteljske zadruge in to je bilo začetek izboljšanja tiskarstva na Sloveniji. Jože Moškrič je bila tiskarna, ki smo jo potem že izgubili in nismo mogli pridobiti nazaj po letu 90. Ampak to je zgolj uvod v tisto, kar imam povedati. Izjemno smo zadovoljni z začetkom stavke. Pred vami se neposredno obračajo številke, ki pomenijo, da iz vsakega zavoda, kjer imamo stavkojoče, s posebnim programom, ki smo ga pripravili za to stavko, nam sindikalni zaupniki na podlagi svoje številke članske izkaznice in imena in priimke sproti javljajo, koliko ljudi je v stavki. In kot vidite, je skupna številka ta trenutek 2324 ljudi. Se upravičujem, samo da fokusiramo, ker včasih sem bil pripravljal, da to je ta številka. Možno so pa tudi po vseh dejavnostih številke, kako stavkajo v vrtcih, v osnovnih šolah. Skratka, ta trenutek je v stavki 84% vseh zaposlenih v slovenskih šolah in vrtcih, 42 tisoč je, torej 42.324 je skupaj zaposlenih, od tega jih je, Sandi, jaz prav govorim, 36.254 v stavki. In trenutno te podatki se bodo spreminjali, in vas bomo ob 11. še enkrat obvestili, koliko ljudi stavka. Skratka, procent, 84% od vseh zaposlenih, ki stavkajo, ta trenutek, prosim, ura je 8:30 zjutraj, je izjemno dober in presega vsa naša pričakovanja. Ko vam bom povedal zdaj tiste najbolj občutljive podatke, ki jih imamo seveda kot vzorec zbrane, boste videli, da gre tukaj za nekaj več kot zgolj za stavko zaposlenih v vzgoji in izobraževanju. Naj vam navedem nekaj podatkov, koliko je otrok v vrtcih v tem trenutku. Imamo recimo podatek za vrtec Velenje, ki ima 1700 otrok, v vrtcu 60 se jih je oglasilo, vrtec Ivana Glinška v Mariboru 5 otrok, vrtec Slovenska Bistrica, ki ima 1000 otrok, 30 v vrtcu, v vrtcu Center ni nikogar, vrtec Slovenske Konice nikogar, recimo osnovna šola osmih talcev v Logatcu nikogar, pri tem so vsi te povedali, da lahko otroci pridejo pred šolo. Vrtec Ciciban od 995 otrokov 24, Brezovica vrtec nikogar, Črnuče vrtec 10 otrok, osnovna šola Slave Klovora Maribor nikogar. Imamo recimo srednješolski center v Ljubljani na Aškerčevi, kjer seveda ni nobenega dijaka v šoli. Torej, glede na to, kaj nam tudi sporočajo starši, ni nobenega dvoma, da so starši podprli predvsem naša prizadevanja, ki so na srečo smo jih uspeli spraviti preko tega gozda plač, ki so bile tu zato, da bi ljudje prezrli druga vprašanja, torej, da je nastala neka zveza med zaposlenimi v vrtcih in šolah in starši, ki si želimo ohraniti kakovostno javno šolstvo. Tu ne more biti več dvoma, da je pomemben del staršev ta naša prizadevanja in željo, da slovensko šolstvo, da slovenski vrtci ostanejo taki, kot so, na nek način podprl, tudi tako, da je
otroke, da je za otroke našel rešitev, da danes niso šli ne v vrtce, ne v osnovne šole. In to bi moralo biti pomembno sporočilo v tem trenutku, ko poskuša minister Vizjak pokazati, kot da je SVIS še edini problem, da ne pride do dogovora s sindikati, ker ustraja pri umiku standardov in normativov, ki drastično posegajo v kakovost javnih vrtcev in se te posegi končajo na drugi strani na univerzah in v raziskovalni dejavnosti. Naj posebej izpostavim, ker smo dobili danes izjemno veliko število klicev, absolutno ogorčenje na raziskovalnih inštitutih, recimo največjem inštitutu Jožef Štefan, kemijskem in drugih, kjer predvidene posege v sredstva raziskovalnih inštitutov preprosto ne razumejo in se jim zdijo v polju, ki je na robu zdrave pameti. Nekateri inštituti ne vedo, kako bodo delali. Torej, še enkrat, upam si trditi, da so državljani in državljanke po prvih teh podatkih, ki jih imamo, podprli naša prizadevanja za ohranitev kakovostnega izobraževanja in jaz se jim ne le zahvaljujem, ampak sem tudi, bom rekel, se me je to čisto osebno dotaknilo, ker vidim, da je tu nastaja možnost, da bi kljub tem poskusom zmanjšati to kakovost, ki smo jo vzpostavili v zadnjih desetletjih na področju izobraževanja, lahko ohranili in zadržali. Zdaj se začne boj za ohranitev kakovostnega javnega šolstva. Naj povem, da je včeraj SVIS tudi prvič jasno povedal, da je prišlo do konsenza v sindikatu, kar je izjemno veliko presenečenje, da smo pripravljeni to kakovost braniti tudi za ceno svojih plač. Tudi za ceno svojih plač. Če bo izbira, raje popustimo nekaj na svojih plačah, kot da popustimo na standardih in normativih. In seveda upamo, da bomo dobili široko podporo državljank in državljanov v tem boju. 75% vsega, kar se naj bi privrčevalo na realizaciji proračuna iz leta 2011, se dogaja na treh ključnih elementih te družbe, ki pomenijo prihodnost te družbe, na šolstvu, na znanosti in na kulturi. To je samomor slovenske družbe. Imamo še nekaj drugih podatkov, žal so me lepo prosili, da naj ne govorim imena, ampak bom kljub vsemu povedal, čeprav boste rekli, ja, imam tukaj papir, ampak ga ne bom pokazal, skratka, imamo pritiske nastavkajoče, eden od županov manjših občin v srednji Sloveniji je zagrozil, da če bodo šli v šoli stavkati, da občina ne bo dala sredstev, ki gredo iz naslova občine za delovanje osnovne šole. Potrjujem, da smo dobili soglasje za protestni shod na Ptuju pred občino, kjer je dolgo zaradi pač tudi te situacije za slovensko vlado dolgo viselo v zraku, ali shod bo. Sandi mi javlja ta trenutek, da je odobren oziroma da bo tudi tisti zadnji shod, ki ga nismo imeli pokriti, to je shod v Novi Gorici, tako da v vseh mestnih občinah bodo 11:05 danes protestni shodi. Mi vabimo državljanke in državljane, da se ga udeležijo in s tem podprejo naša prizadevanja za ohranitev socialne države, kakovostnih javnih storitev, tako v šolstvu, zdravstvu kot drugje in pa seveda tudi, da bi s tem preprečili odpuščanje, ki je ponovno zlasti v šolstvu. Niso pa standardi in normativi edino problem v šolstvu, zelo podobni posegi se nam dogajajo tudi na področju kulture, kar pomeni,
da je to tanker ministrstvo, to ministrstvo za skoraj vse postalo pravzaprav jedro problema teh varčevalnih ukrepov, kar je absolutno napačno sporočilo. Vse države, ki bi se radi po njih zgledovali od sosednje Avstrije naprej, so ravnale diametralno nasprotno. Še enkrat ponavljam, izuzele so izobraževanje iz varčevalnih ukrepov, v Nemčiji so sredstva povečali, za izobraževanje na Švedskem so jih povečali in druge razvite evropske države so v bistveno manjši meri, tudi tiste, ki so bile najbolj izpostavljene, mnogo bolj kot mi, če berete intervju profesora Menzingera, vidite, da je Slovenija še zmeri zgolj v sredini, bom rekel, problematičnosti evropskih držav, so seveda pri izobraževanju in pri znanosti rezale manj, kot so rezale sicer. V Sloveniji je to obratno in tu je treba v tem trenutku postaviti vprašanje. Koga motijo samostojni, izobraženi, avtonomni ljudje, ki mislijo svojo glavo? Komu so na poti, zakaj želimo preprečiti, da bi bili slovenski državljani in državljanke taki, da bi razmišljali svojo glavo, bili izobraženi, razumeli, zakaj gre v družbi, bili solidarni in seveda tolerantni do razlik. Od tistih stvari, ki jih imam še za reči, je v tem trenutku zgolj še to, da bo verjetno danes okrog 11. bomo imeli še en kratek 5-minutni briefing v zvezi z podatki in pa če bi se kaj nepredvidenega zgodilo, morda ob 12. potem je ob 2. skupna tiskovna konferenca vseh sindikatov, ki smo v stavki na Dalmatinovi 4, takrat bo že bolj znano, kako smo stavko izpeljali. Če se pojutru dan pozna, potem nas ni pretirano potrebno skrbeti, prav nasprotno. Še enkrat, jaz sem prepričan, da te prvi podatki kažejo, da so sporočila na nek način, ki jih izražajo starši, prav zato s tem solidariziranjem z stavkajočimi na nek način presegla zgolj, bom rekel, to oske interesne okvirje, ki jih sicer sindikati zastopamo, kar se tiče interesov zaposlenih. Ne glede na to, se bom še enkrat upravičil vsem, ki današnja stavka povzroča težave in nevšečnosti, če bi bila izbira naša in bi imeli na drugi strani sogovornika, ki ne bi zgolj arogantno napadal sindikaliste, kar je včeraj naredil predsednik vlade v svojem večernem nastopu. Tisti, ki ste ga pozorno spremljali, ste opazili, kako grob jezik uporablja, kadar govori o sindikatih in sindikalistih z tistimi klasičnimi žaljivkami, da živimo na luni, da nimamo pojma, kaj se dogaja, da pravzaprav imamo neke, da so zadi nekaj zarote, skratka nepripravljenost za resen socialni dialog, kljub temu, da je bilo pred volitvami napovedano, da bodo socialnemu dialogu vrnili domovinsko pravico v naši državi, je ta očitno se odločila, da jo bo poiskala kje druge. Hvala lepa. Prosim.